En lep pozdrav v Slovenijo. Že dolgo je tega, odkar se nisem nič oglasil. Tako da, kot najbrž veste, smo se uvrstili v Ligo prvakov, tako da nas čaka spet ena pestra sezona, kar je za nas in za mene seveda to super. Tako da upam, ko se bom vračal domov, oziroma v reprezentanco, da bo vse tako, kot mora biti. Kot najbrž veste, tudi nastopamo na Evropskem prvenstvu, tako da imamo eno nagradno vprašanje za vas. S kom oziroma proti komu bomo igrali na Evropskem prvenstvu v Beogradu oziroma v kakšni skupini smo. Tako da upam, odgovore pošiljate na naše maile. Kaj ne rečem, spremljite. Želim vam uspešno šolsko leto. Vse mojim prijateljem pa želim uspešno sezono, tako da do nadaljnega. Nasvidenje.